Ja, zagotovo želja po nečem novem in seveda potreba v domačem okolju za stanovanjsko enoto, za invalidne osebe, pa tudi poslovna potreba, ki mi se 15 let ukvarjamo s podjetništvom in začelo se je tam. Ko smo pred leti opazili potrebo, zaznali potrebo po širitvi poslovnih prostorov naše dejavnosti, smo najprej pripravili idejni načrt za to, potem smo pa opazili preko društva Sožitje potrebo zavarovanja invalidnih oseb, sem pa se to nekako ukomponiral in to uskladili. Naša dejavnost je pomoč, asistenca in pomoč voznikom na cesti. 12 let je pogodbeno sodelujemo z Avtomoto zvezo Slovenije in moram reči, zelo dobro sodelujemo. Naložba je vredna 670 tisoč evrov brez opremo, dobrih 700 tisoč akov za opremo vred. Seveda, zelo smo ponosni, ker so varovanci, moram pa povedati, da tudi na našem poslovnem delu je ena velika pridobitev in novost v slovenskem prostoru, to je pa tahomat. Ta zadeva, ta tahomat omogoča voznikom kamionov, da kopirajo digitalne kartice voznikov in to lahko počno 24 ur na dan, 7 dni v letu normalno na tahomato. Sicer smo se pa morali usklajevati in čakati en drugega.